Najprej moram pravzaprav povedati, da sem velik ljubitelj rastlin. Nisem vrtnar, ampak sem plantofil, kaj bi rekel, rastlinoljub. In to vam povem zaradi tega, ker ta moja afiniteta do rastlin je bila odločilnega pomena za nastanek in oblikovanje mojega vrta. Vrt je zame prostor, v katerega umeščam in razporejam rastline tako, da so dostopne za opazovanje v vsakem trenutku, v vsakem letnem času, da lahko občudujem njihovo raznolikost, različen stas rastlin, različne barve, da lahko vonjam in primerjam različne vonje rastlin in da hkrati opazujem tudi druga živa bitja, ki so neposredno povezana z rastlinami, ki so v sožitju z rastlinami. Torej, v mojem vrtu igrajo rastline dominantno vlogo. Vsi ostali elementi, kot so voda, skale, poti, štori, pa tudi kakšne druge bolj umetelne stvari, kot so vrtno pohištvo, skulpture, vse to je podrejeno temu, da poudarijo, še dodatno poudarijo lepoto rastlin, njihovo raznovrstnost, njihovo barvo, njihov stas. Vrt je zame pravzaprav del bivalnega prostora. Je kot nekakšna ogromna dnevna soba, katero je treba seveda vzdrževati. Tako kot v hiši mi moramo pomesti, tako je treba kositi trato, kot je treba odstraniti pajčevine po kotih, tako je treba rastline oziroma treba cvetlične grede pleti. Vendar ta dnevna soba omogoča, da lahko gledam najlepše filme, v katerih igrajo pravzaprav rastline glavno vlogo. Hkrati pa seveda vrt kot dnevna soba omogoča, da se uležem, da uživam, počivam in da razmišljam. Moj vrt ni nastajal oziroma nastal po merilih vrtnih oblikovalcev oziroma krajinskih arhitektov. Pač jaz sem začel že zelo zgodaj z vrtom in takrat tudi niti pomislil nisem, da bi mi kdo skiciral vrt. Prvič tudi ni bilo denarja. Drugič pa tisti denar sem rajši namenil za rastline, ker sem povedal pač, da so rastline tiste, ki so poglavitne v mojem vrtu. Torej, moj vrt je nastajal v več fazah, stopnjama. Najprej sem zasajal neposredno okrog hiše, ustvaril določene gredice in takrat so poglavitno vlogo igrale perunike, predvsem bradate, visoke bradate perunike. To je še zmerom moja prva ljubezen. Čeprav
Zdaj z leti je to število perunik močno upadlo. Je bilo pa že obdobje, ko se je približala zbirka številki 400. Potem pa sem začel postopno širiti vrt od hiše proti sadovnjaku. Odstranjeval sem določene jablane, hruške, potem je bila na vrtu neka njiva, tudi ta njiva je tudi sčasoma izginila, torej krompir je bilo treba saditi nekje drugod. In na zadnje je izginil tudi še zelenjavni vrt. Vse je bilo torej, cela parcela usmerjena v načrtovanje oziroma oblikovanje okrasnega vrta z zasaditvijo z rastlinami. Parcela, na kateri je hiša z vrtom, meri 2300 kvadratnih metrov in leži v urbanem okolju. Na treh straneh vrta so sosednje hiše in na enem koncu, to je pa ta predel, pa teče zelo prometna cesta, kot peška cesta in malo zadnje še železnica. Tako da takega pravega miru v tem vrtu, kot bi se človek nekje zamislil daleč stran od cestnega vrveža, ni. Zato je bila tudi ena prvih nalog v tem vrtu zasaditi drevesa. Na ob robovih te pravokotne parcele in ta drevesa pravzaprav predstavljajo nekakšno okostje vrta, hkrati pa predstavljajo tudi zvočno zaveso in omogočajo zasebnost. Kajti vrt mora nuditi neko intimnost, zasebnost. Parcela je bila ravna. Da bi se vrt dobil eno dinamičnost, sem umestil še dvignjene grede, torej umetno dvignjene grede na pevno veliko zemlje, tako da je dobil vrt nek vtis razgibanosti. Od hiše potekajo grede v obliki nekakih dolgih prstov, med katerimi se nahaja pohodna trata v obliki ostrih trakov. In vse te grede in trate vodijo do enega mesta v vrtu, kjer leži posebna skulptura v obliki obraza. In ta del predstavlja tudi pravzaprav središče vrta. Skulptura, imenovana za hostnik, predstavlja neko nezemeljsko bitje, ima nekaj mitološkega v sebi in pravzaprav simbolizira spokojnost in mir v vrtu. Vrt je z temi travnatimi trakovi in gredami zelo prepreden, tako da so prikazane različne grede z različnih strani. Vse grede so obdane s trato, tako da je možen neposreden stik z rastlinami. Seveda pomemben element v vrtu je tudi vodni motiv, ki je sestavljen iz dveh delov, iz večjega ribnika in pa potem iz manjšega ribnika. In ob večji vodi, večjem deževju, nalivih, se voda pretaka iz večjega v manjši ribnik. Ta vodni motiv je pomemben ne samo zaradi prisotnosti vodnih rastlin, ampak ker omogoča tudi življenje številnih vodnih
biti in najlepše je pravzaprav poslušati v aprilu, maju žabje regljanje. Številni prehodi med gredami so načrtovani tako, da se lahko postavljajo tudi klopi za počitek in da človek ob večerih lahko uživa ob pogledu na cvetoče grede. No, in to je še en prehod teh vrtnih trat, kjer prihajajo iz ene grede proti drugi gredi. Vse to je pa razmejeno z različnim grmičevjem, kot so tise, javori, češnja, to je negundovec.